Drone mask ali magi mask je bila danes prvič sprobana v okolici Bleda. Več kot le virtualna očala. Z njimi gledamo filme ali pa snemamo filme kot stojalo za kamerico v telefonu. Vsi posnetki so avtentični, brez predelave hitrosti. Dejansko se da voziti hitreje in bolj doživeta vožnja pomeni tudi več moči, več poguma, več tveganja seveda. Zato sem opremil dron Mavic 2 Zoom z zaščitnimi gardi. Ko pa je potrebno tipkati po zaslonu, ko pride alarm za baterijo ali za nov update, se pač zadrga odpre, dvigne in s prstom pritisne na zaslon, ne glede na to, da imaš očala na nosu. Magi Mask izdelujejo v Hong Kongu na podlagi patenta norveškega podjetja iz dveh zanesenjakov, ki sta to začela proizvajati pred nekaj leti in je svetovna uspešnica, čeprav stane 150 evrov. Ni pa potrebno plačati poštnine niti carin, dostava traja 7 dni.